V petek 28.10.1994 je bila svečana otvoritev osnovne šole Livade Izola s 16 učilnicami, knjižnico, zbornico, garderobo in pisarnami. Otvoril jo je minister za šolstvo in šport gospod Slavko Gaber. Od tedaj dalje je bilo omogočeno vsem učencem Izole, da obiskujejo enoizmenski pouk. Prej so učenci obiskovali dvoizmenski pouk na osnovni šoli Vojke Šmuc. Moji spomini na osnovno šolo so res lepi. Mi smo v bistvu v četrtem razredu osnovne šole prišli na novo šolo. In potem, ko smo se preselili v osnovno šolo Livade, je pa bilo vse malo drugače. Šola je bila majhna, takrat je bila nova, čudovita, zelo lepo smo se imeli. Ko so uvedli na šoli devetletko, je šola postala pretesna, zato se je spomladi 2003 na osnovni šoli Livade Izola pričela gradnja prizidka. Gradili smo zelo hitro in prizidek dokončali v borih 135 dneh. Ob desetletnici šole smo za krajane mesta Izole pripravili odmevno prireditev. Vreme nam je bilo naklonjeno in šolski amfiteater je bil zapolnjen do zadnjega kotička. Pomembna pridobitev za učence in delavce se je zgodila v šolskem letu 2010-2011, ko se je šolski prostor ogradil. Morda je k temu pripomogla živa meja, ko so vsi učenci in delavci na dnevu šole o praznovanju 15. obletnice obkojili in omejili šolo. Spomladi 2014, 20 let kasneje, so ob šoli zgradili tudi sodoben rekreacijski park, kar je zaokrožilo celoto šole. Da se v šolskih prostorih in njeni okolici dobro počutimo, se potrudimo tudi sami, tako da organiziramo razne akcije. Devetošolci, nekoč osmošolci, v spomin na osnovnošolska leta zasadijo drevesa ali pobarvajo betonsko grajo oziroma stopnišče amfiteatra. V teh 20 letih se je seveda na naši šoli veliko spremenilo. Dogradili smo nove učilnice, kar dosti smo poskrbeli za novo opremo, torej sodobno so naše učilnice opremljene in tudi pridobili večje število kabinetov. Ob 20-letnici šole se prav gotovo ozremo po dosežkih, ki smo jih dosegli v minulih letih. Poiščemo pa tudi cilje, ki so nam vodilo za prihodnost. Vsaka šola ima prav gotovo tudi svoje korenine. Zanimanjem zremo v preteklost, spomini kar oživijo. Spomnimo se na učence in učenke, pa prav tako tudi na sodelavke in sodelavce, ki so zaključili svojo obveznost. Veseli smo uspehov naših učencev, srce pa nam posebej zaigra, ko bivši učenci pridejo na šolo in nam povedo, kako se radi spominjajo šolskih dni. Najbolj v spominu mi je ostala selitev na šolo. Torej, ko se je osnovna šola ustanovila in smo se iz Vojke Šmuc preselili v Livade. In se mi je takrat zdelo super, da lahko grem na eno novo šolo, ki je bila majhna in lepa in super fancy opremljena. Zame je naša šola enovit prostor, v katerem velika skupina ljudi, odraslih in otrok preživi del svojega življenja. Vsak ima točno določene naloge in trudi se, da bi jih čim bolje tudi izpeljal. Včasih se porodi vprašanje, kaj je dobra šola. Lahko bi rekli, da je dobra šola tista šola, ki skrbi za dobre medsebojne odnose, pa išče skupni imenovalec z željami in potrebami vseh, ki šolo obiskujejo, to so učitelji, učenci in prav tako tudi starši in vsi zaposleni seveda. Učitelji na naši šoli sprejemamo otroke s srcem in strokovnostjo. Tako lahko spoznamo njihove potenciale, jih nadgrajujemo in razvijamo. Ob vstopu v šolo pritegnemo otroška srca z naklonjenostjo in prijateljskim odnosom. Saj se zavedamo, da je ta dogodek za otroke zelo pomemben v delu njihovega življenja in nam ni vseeno, s kakšnimi vtisi bodo šolo ta dan zapustili. Meni mi je ostalo tole, nekako ta povezava učiteljev pa učencev, s tem smo se zelo dobro razumeli in je vse, kako bi rekel, mi je ostalo vse v lepem spominu.
Sploh pa da ne govorimo o učiteljih, ki so bili v bistvu do nas izredno potrpežljivi, ki so se trudili, da nas napotijo na pravo smer in so nam vedno pomagali pri temu. Dober učitelj mora biti po mojem mnenju inovativen, imeti mora posluh za otroke in biti mora drugačen. Drugačen v takšnem smislu, da zna poiskati otrokova močna področja, jih krepiti, spodbujati in tako skupaj z otrokom graditi na njegovi samozavesti in osebnosti. Mislim, da je to zato, ker če ti upravljaš svoje delo nekje z dušo in telesom, to se pravi z ljubeznijo in entuzijazmom, učenci to začutijo in se tega tudi nalezejo. Podaljšano bivanje ni kar tako. Prične se po rednem pouku in zaključi okoli pol petih popoldan. Tudi tukaj gre predvsem za vzgojni izobraževalni proces, vendar je naš glavni cilj predvsem omogočiti otrokom koristno preživljanje prostega popoldanskega časa. Zelo ponosni smo tudi na organizacijo dveh večjih delavnic, in sicer božično-novoletne in pa spomladanske delavnice, kjer v šolo povabimo tudi starše in skupaj z otroki ustvarjamo tematske izdelke. Na svojem magistrskem študiju inkluzivne pedagogike sem se naučila znakovnega jezika za sporazumevanje z gluhimi in naglušnimi osebami. Svoje znanje sem prenesla tudi na svoje učence in jih naučila nekaj osnovnih kretenj. Največji podarek smo dali na učenje znakovne abecede. Ker sem naglušna, sem imela največ težav z učenjem tujih jezikov in pri pisanju na reku. Težave sem premagovala ob pomoči učiteljev, ki so me takrat poučevali, dodatni strokovni pomoči in raznih prilagoditev. Danes sem zaposlena na Centru za korekcijo sluha in govora v Portorožu, kjer delam kot mobilna surdopedagoginja in logopedinja. Tako kot so nekoč meni nudili pomoč, tako danes jaz nudim dodatno strokovno pomoč gluhim in naglušnim učencem in dijakom ter učencem z govorno-jezikovnimi težavami. Ime mi je Maksim, obiskujem šolo v Trstu Montessori. Izpite delam tudi na šoli v Livadah in tudi branjo značko delam. Težko mi je, zato ker večkrat se ne morem igrati, ampak se splača. Pomembno nam je, da otrok dejansko zna knjižni jezik, se ga nauči in seveda, da je dobil tem uradno potrdilo. Zato smo se za tak način šole odločili kar s prvim razredom osnovne šole, usporedno z obiskovanjem šole v Trstu. Druga stvar, poleg uspešnega poučevanja dela učiteljev, je šola znana predvsem po številnih interesnih dejavnostih, akcijah, prireditvah, tekmovanjih in projektih. Na naši šoli že vrsto let poskušamo konflikte reševati tudi s pomočjo medijacije. Medijacija v šoli predstavlja en miren način reševanja problemov, konfliktov, sporov med učenci. Poseben poudarek dajemo vrstniški medijaciji, kjer učenci, ki so se usposobili za vrstniškega medijatorja, pomagajo vrstnikom, ki so v sporu, ki so v konfliktu, pomagajo jim rešiti nastalo težavo. Vrstniški medijatori s pridobljenimi veščinami tudi doprinašajo k izboljšanju šolske klime in medsebojnih odnosov ter preventivno delujejo proti nasilju. Šoli pod nadzorom dveh mentorjev delujeta tudi šolska skupnost in otroški parlament. Vloga mentorjev ni poučevanje, ampak spodbujanje učencev k izraženju lastnih misli, lastnih mnenj. Skozi šolsko leto se torej odkrito pogovarjamo, izmenjujemo mnenja o srednjih temah in je enotna za vsako državo. V zadnjih letih so bile teme na primer odraščanje, razmene o družbi, tabuji, previdne stvari in tako dalje. V fashionu je bolj te suhe punce, ki vidijo te zelo nenavadne punce. Jaz sem jih spoznala in vidim, da so one tako naravne. Ljudi se normalno jejo, se zdravo prehranjujejo, ampak enostavno mati naravno mi dala, da so suhe, da se ne zredijo in to je to. Oni živijo zdravo, jejo v tem času. So take. Imaš seveda nekatere, ki
riskirajo, ki padejo v anoreksijo, v bulimijo in je to nevarno. Na naši šoli si prizadevamo, da bi naši učenci se tudi zdravo prehranjevali. Vključeni smo tudi v projekt Shema šolskega sadja, vendar otrokom nudimo sadje vsak dan. Veliko pozornosti posvečamo tudi bontonu pri prehranjevanju, učimo se pripravljati zdrave obroke in seveda se zraven tudi posladkamo. Naša šola je vključena v slovensko mrežo zdravih šol. Trudimo se za zdravje vseh udeležencev naše šole, predvsem naših učencev. Prepoznavamo njihove težave, jih poskušamo razrešiti. Organiziramo različna predavanja, ki so vezana na zdravje, potem delavnice. Vključujemo cilje zdrave šole v naš učni načrt in seveda skušamo pomagati vsem prisotnim, zato da bi se dobro počutili in da bi se njihovo zdravje izboljšalo ali ohranjale na visokem nivoju. Naša šola ima res izjemne pogoje za razvoj športa, saj imamo eno izmed lepših in večjih telovadnic v Sloveniji in to s pridom uporabljamo. V zadnjih 20 letih smo zabeležili vrsto lepih uspehov na športnih, šolskih športnih tekmovanjih. V nekaterih športih pa smo se uvrstili tudi najvišje v državi. V rokometu smo med dekleti osvojili 3. mesto. Med njimi kot zanimivost je igrala tudi Neža Mitruševska, ki se je kasneje uveljavila kot stalna članica izbrane rokometne vrste. V bistvu tako je bilo. Mislim, da sem bila stara 8 let. Od tam v bistvu je rokomet postala moja velika ljubezen. V bistvu lahko rečem, da večino otroštva sem preživela z žogo, tudi izven treningov, izven šole je bila žoga pač moja najboljša prijateljica. Dejstvo pa je, da vseh teh uspehov ne bi bilo, če ne bi bilo dobrega sodelovanja z okolišem oziroma z športnim okoljem lokalnih klubov. Tukaj moram predvsem izpostaviti rokometaše, nogometaše, namizno-teniški klub, atletski klub in gimnastiko. Tekmujem na različnih tekmovanjih in v tem res uživam. Atletika je moje življenje. V bistvu sem že od malega sem točno vedel, v bistvu, kakšne cilje, kakšne cilje dobim. Sem bil 9 let star, sem v bistvu pred predsednico plavalnega kluba Koper in ostalimi člani. Se kar na glas povedal, da jaz, ko bom velik, bom evropski pa svetovni prvak. In takrat so si to vsi zapomnili in enega od tega mi je celo uspelo, ne, to je ta evropski naslov. Dvig socialnega in kulturnega kapitala je projekt, ki ga izvajamo v sklopu šole za ravnatelje in je financiran strani Evropske unije in Ministrstva za izobraževanje, znanost, kulturo in šport. S projektom želimo spodbuditi otroke k aktivnemu sodelovanju pri posameznih dejavnostih, ki se odvijajo v našem okolju. S predlaganimi aktivnostmi želimo učence pobliže spoznati in povezati s podjetji, športnimi, kulturnimi in drugimi ustanovami ter ostalimi deležniki, ki so značilni predvsem za naše obalno področje in jih tako spodbujati k večjemu povezovanju s skupnostjo. Postali smo pomemben člen širše skupnosti, saj zelo dobro sodelujemo z osnovnimi šolami v Izoli, z vrtci, centri, potem organizacijami, ustanovami in društvi. Šolska svetovalna delavka sodeluje z učenci, starši, z učitelji, vodstvom šole in pa tudi seveda z zunanjimi institucijami. Zelo plodno že več let sodelujemo z Društvom prijateljev mladine Izola, Center za socialno delo, imamo tudi s policijsko postajo Izole, recimo, če ne drugače, vsaj za prvi šolski dan, ko policisti staršem predstavijo varno prihajanje in odhajanje iz šole. Z učenci radi sodelujemo v humanitarnih akcijah, zbirali smo oblačila in hrano za žrtve poplav v Bosni, pomagali smo socialno ogroženim družinam naših učencev, skratka, radi se odzovemo na takšne akcije, tako za ljudi kot za živali. V sklopu medpredmetne povezave knjižnično-informacijskih znanj se povezujemo tudi z mestno knjižnico Izola.
Mestno knjižnico učenci obiščejo v tretjem in v sedmem razredu. V sedmem razredu predvsem na podlagi projekta Rastem s knjigo, ki je nacionalni projekt spodbujanja bralne kulture mladih. Naša šola je sodelovala tudi pri selitvi mestne knjižnice Izola v nove prostore. S projektom bralne pismenosti želimo tudi na naši šoli prispevati k uresničenju nacionalne strategije za razvoj bralne pismenosti. V bistvu kot knjižničarka je tudi prav, da povem, da naj berejo, zato ker knjige so izjemno pomembne, mogoče se sliši klišejsko, ampak odpirajo misli, te spravijo v jok, te spravijo v smeh, ti odprejo po moje nek nov svet, ki ga preko računalniških igric in ostalih stvari otrok in tudi odrasel ne spoznane. Šolski časopis Prebranec, Livatski prebranec, izide dvakrat v šolskem letu. V časopisu se nahajajo različni literarni prispevki naših učencev. Ves izkupiček, ki ga dobimo od časopisa, pa ga namenimo v šolski sklad. Bolj ali manj uspešno se preizkušamo tudi na področju literarnega ustvarjanja. Najodmevnejše so seveda nagrade na mednarodnem področju. Letos smo se prvič odzvali na nek tak mednarodni razpis. Razpisuje ga mestna občina Švanenštat v Gornji Avstriji, naslov pa je bil Podaš se na pot, kako velik je tvoj svet. To nam je postal izziv, da smo napisali pravo otroško oziroma mladinsko knjigo. Nastala je knjiga Izola moje mesto. Nagrajena je bila s posebno nagrado žirije. Še više smo se uvrstili z drugo knjigo, ki govori o potepanju treh prijateljev in njihovih dogodivščinah. Narisana oziroma napisana pa je v obliki stripa. Prav je, da na šoli tudi na tak način nekako poskušamo pritegniti nadarjene mlade ustvarjalce k literarnem in likovnem ustvarjanju. V spominu imam predvsem ure slovenščine, kjer smo se nemalokrat morali učiti stvari na pamet. In potem smo se z mojimi sošolkami tako znašle, da smo v bistvu priredile predstavo in to ne eno, kar tri. Imam gledališko dejavnost v okviru izbirnega predmeta kot gledališki klub, poleg tega pa tudi gledališki krožek. Že vrsto let sodelujemo na reviji gledaliških skupin in smo izredno uspešni, dosegli smo tudi drugo mesto. Tako bom rekla, Art Kino mreža Slovenije je nastala prav s tem namenom, da gledalcem oziroma predvsem tudi učencem, velik poudarek dajemo na filmsko vzgojo, nudimo tudi drugačne vsebine, ki so na voljo v multipleksih, da sežemo onkraj hollywoodske produkcije, saj je evropska kinematografija na tako visokem nivoju oziroma na drugačnem nivoju, globljem bi rekla, kakor seveda se ne moremo dajati s hollywoodskimi efekti, ampak zgodbe so še vedno bolj pristne in več učenci odnesejo od tega. Drugače pripravljamo veliko stvari, ki so na voljo kot spremljevalni program, tako da učencem skušamo še bolj približiti film, to so razne delavnice in pogovori po filmih. Že nekaj let vozim učence 8. in 9. razredov na ogled angleških gledaliških predstav. Namreč potujoče gledališče potuje po Evropi in predstavlja dramatizacije svetovnih klasikov, zanimive zgodbice, kot je na primer Peter Pan ali pa Živalska farma. Letos bomo imeli na programu Frankensteina in to priredijo za učence, ki se angleščine učijo v šolah. In moji učenci so navdušeni nad temi predstavami. Na šoli sem 10. leto, tako da smo v teh letih obiskovali v okviru pevskih zborov veliko prireditev, tako v občini Izola, kot tudi izven. Vidnejše projekte, ki so jih tudi učenci in pevci zelo podpirali,
doživeli, so obisk pri Marjetu, različni projekti, musicali, s katero sva z bivšo kolegico Jasno Truta zelo dobro sodelovali. In vidnejša prireditev je bil tudi prireditev osnovne šole Ma Talent. V okviru šole deluje tudi učiteljski pevski zbor, kjer se s kolegicami sproščamo, doživljamo pozitivne občutke ob petju in se imamo lepo. To sem jaz, Katja Bubnič in moje livarske kupe in Nula Gacoli. Ja, seveda, enega fanta smo dobili končno, da igra na harmoniko. In kaj delamo mi? Mi segnamo. Plešemo, pojemo, pojemo, ne? In mi smo prisotni na skoraj vsaki šolski predstavi in poskušamo ohranjati vse, kar je starega v Istri, tudi po drugih pokrajinah Slovenije, malo manj sicer, ne? Tako, da bi ohranili malo te naše kulturne dediščine. Sem likovna pedagoginja na osnovni šoli Livade, kjer že od vsega začetka skupaj z učenci skrbim za celostno podobo šole. Veliko nam je do tega, da se gibljemo v prijetnem in urejenem okolju. Skupaj z učenci pripravljam dekoracije ob različnih šolskih prireditvah. Preizkusili smo se tudi v aranžiranju izložbe trgovine čevljev v Izoli. Vsako leto z učenci sodelujemo na ekstemporah in raznih likovnih natečajih, kjer so naši učenci ponavadi zelo uspešni. Prav ta pestrost kulturnega dogajanja na šoli nas je pripeljala do vključitve v projekt Kulturne šole. Veseli me dinamično in ustvarjalno delo in to posredujem tudi učencem. Zadovoljna sem tudi takrat, ko vidiš nekatere bivše učence, kako postavljajo svoje razstave, in seveda takrat, ko ostane za kakšnim projektom lep spomin na timsko delo. Takšen je bil na primer musical, ko so bili krokari še pisani, projekt Evropska vas, osnovna šola Livade ima talent, razne modne revije, delavnice in tako naprej. Zdaj pa predstavljamo eno točko in sicer modno revijo, ki so jo naredili naši učenci osnovne šole Livade. Čarovnice na šoli, ki učimo najgrše predmete. Uganjite katere? Matematika. Matematika. Matematika in fizika. In na naši šoli tako učenci tekmujejo iz matematičnih logičnih pošasti, potem iz logike, iz kengurujčka, iz fizike, koliko tekmovanj imamo? Iz hitrega in zanesljivega računanja. Poleg tega pa v okviru organiziranih dnevov sodelujemo s srednjo tehniško šolo iz Kopra, s pomorsko šolo iz Portoroža. Smo pa tudi zelo aktivni pri tekmovanju iz robotike oziroma iz teh samogradnih robotkov. Tekmovanje Oljka, ali te poznam, se učenci naše šole udeležujejo že 20 let. Naša šola se je vedno uvrstila na tekmovanje in tudi med prvih pet velikokrat so bili najboljši, prav prvi pa so bili dvakrat. In zato smo potem imeli tudi na naši šoli tekmovanje in smo sadili oljke. Torej, na naši šoli pouk angleščine ni
samo omejen med štiri stene. Pri nas je pouk angleščine veliko več. Potem učence vozim tudi na izlete v London. Gre za učence, ki so zelo aktivni na področju angleščine pri dodatnem pouku, tekmovanjih in v Londonu smo si ogledali tudi že čisto pravi musical. Poleg teh zadev imamo na šoli organizirano letos že drugo leto tudi poletni tečaj angleščine. Jezikovna šola iz Canterburyja v Angliji ima učitelje, te rojene govorce angleščine, ki potujejo po Evropi in po šolah ponujajo te tečaje. Poleg rednega pouka vsa leta organiziram ekskurzije za učence od 7. do 9. razreda. Kasneje se učenci radi spominjajo do skupnih doživetij. Posebej sem ponosna na raziskovalne naloge, kar 9 jih je nastalo, ki so jih izdelali učenci zgodovinskega kroška in ki so skoraj vse bile ocenjene z zlatim priznanjem. Kot učitelj zgodovine mi ni vseeno, da bi se dogodki iz preteklosti izgubili v pozabo in predvsem mislim, da tudi mi se lahko od naših prednikov veliko naučimo. Čakaj. Kam ki tukaj? Samo je boje stransko priznamo, veš? Ja. Dobro, po kateri dan smo zdaj, kateri predmet? Nič se ne znajdem. Čakaj, ta prva je slovenščina. Potem je matematika. Ti poslušaj. Je, povej. Kaj ti veš, koliko krat se lahko ponavlja razred, isti razred? Čuj, ne vem, potem po moje nas bojo dali na delovsko univerzo. Skrajšan program. Dej, pazi, ki vidi, kam je šlo zdaj vse? Čakaj, dej. Klikni tam. Za naše učence pripravljava tudi zanimive organizirane dneve. In sicer otroci so najbolj navdušeni nad obiskom kmetije, kjer smo spekli svoj hlebček, kruha. Navdušeni so tudi nad delavnico izdelovanja lutk, s katerimi uprizarjajo svoje lutkovne predstave. Vsako leto se z učenci udeležimo tudi pustne povorke. Alors, je vous invite dans notre coin, ici linguistique. Moi, je suis maîtresse, j'enseigne les langues étrangères. C'est la langue anglaise, c'est la langue française, mais ma première langue est française et j'adore cette langue. Hola, buenas tardes. Soy profesora de español y francés. Y este año no estoy aquí porque tengo que cuidar a mi hijo, que se llama Mitya. Y ahora ya tiene casi 4 meses. Torej, dragi učenci, vedite, da smo vedno ponosni na vas, posebno, kadar dosegate različne uspehe. Teh vaših uspehov se skupaj z vami tudi veselimo. Osebno pa vam želim, da se še naprej trudite v tej smeri, prav vsi, in da vas pri tem spremlja predvsem sreča, sproščenost, prijaznost in seveda tudi nekaj zdrave tekmovalnosti. Mi pa smo tukaj zato, da vam pri tem pomagamo. Vsak od teh ljudi ti nekaj da, neko širino, nekaj spoznaš, nekaj novega, kar te zagotovo obogati. Tako da edino sporočilo, ki bi jim dala, je to, da izkoristijo čisto vsak trenutek, vsako uro, vsak dan, vsak teden, mesec, vse, kar se jim ponuja. Ker na koncu, ko bojo gledali za nazaj, bodo mogoče ugotovili, da če bi prej mogoče še kaj storili, bi bilo kaj drugače. In sigurno pa jim ne sme za to biti žal. Se pravi, naj poslušajo sebe, svoje srce in naj izkoristijo vsak trenutek. Moje sporočilo mladim je, da naj si že takoj izberajo tisto, kar jih veseli, zato ker ni razloga, da bi delal nekdo v življenju nekaj, česar ne mara. Imaš en priljubljen šport izbran, veš, da če hočeš biti priden, je to kot v šoli, moraš imeti disciplino, moraš biti konstanten, moraš imeti, kako bi rekel, sproti upravljati trening, kot v šoli, sproti se učiti, sproti delati domače naloge. Tako je isto v športu. V športu moraš tudi čez celo leto biti priden, da boš na koncu bil uspešen. Moje sporočilo mladim je to, da naj ne zanemarjajo svojih hobijev. Moj hobi je ratal moja služba in nisem edina. Vsem bi svetovala, da skušajo biti čim bolj
raznoliki in da se pravijo v mladosti ukvarjati s čim večjimi stvarmi, tako da bojo lažje ugotovili tisto, kar jih veseli in potem naj sledijo temu. Ampak če bi rekel, na kaj sem pa najbolj ponosen, verjetno je to, da še vedno delam tisto, kar rad počnem. Da to še ustrajam pri tem, ker sama kompozicija ali pa skladateljevanje kot tako ne bi ravno temu rekel najbolj enostaven poklic kot izbira kot taka. Ne? Morajo probati, morajo uresničiti vse sanje, ki jih imajo, naj jih probajo uresničiti. Seveda pa je glasbo lahko izpraviti, to je toliko lepa. V kar verjameš in vlagaš, se kasneje vrača in to je neprecenljiv občutek. Ključno. Najpomembnejše je eno, no? Ne podcenjujte vrednosti izobraževanja, lastnega izobraževanja in energije, ki jo vlagate v to, da se izobražujete in širite lastno obzorje, ker to je nekaj, kar ti res nikče ne more vzeti, ne? Kadarkoli v življenju in ti velikokrat pride prav. Pravzaprav nikoli ne veš, da ti bo lahko vsa ta znanja, ki jih recimo nabereš, nikoli ne veš, da ti bodo prišla prav. Bodite aktivni, zanimajte se za vse, kar se okoli vas dogaja in vedite, da imate možnost narediti ta vaš mali svet ali pa dejansko tudi naš velik svet boljši in po vaši meri. Dajte se učiti, pa bodite pridni. V bistvu je še zelo sveže to, ta prehod, ko vidiš, koliko res pomeni, če ti ustrajaš ali pa če se izobražuješ in svojo izobrazbo zares jemlješ kot neko naložbo za življenje. To je to. Ko bom velik, bom bil policaj. Ko bom velika, bom bila risarka. Pisem, da si že ne bo in večkrat vas spomni. Ko bom velik, bom lebič. Zelo dobro! Ko bom velik, bom gasilec. Ko bom velik, bom bil policaj. Bom bil nogometaš. Ko bom velika, bom delala trgovino. Zdravo! Zdravo! Ustvarjamo mavrični svet. Ali se snema? Ne. Ne. Še enkrat? Ok. Da. Vem, ampak kaj čem? Je najlažje, ki je bolj drnato. To je še težje. Še enkrat. V okviru? Še enkrat. Dolge stavke ima. Super. Se je zdaj bo. Ne bom. Tako mi je tako čudno, meni je, sem preresna. Super. Kaj si zdaj šla? Ne, zdaj sem šla na Google, ma pogledaj. Vidiš? Ja. Kaj, kdo bo kaj rekel? Ja, to moramo gledati ena v kamero, kaj? Ne, po moje bo on še najboljši. Wow. Še enkrat bo. No. Se lahko. Ja. Dej umakni, bom res tega. Ne. Še enkrat? Še enkrat. Ni v redu. Prebava urejena. Zakaj misliš, da ponavljam tog cajta? Tako lahko spoznamo njih... Še enkrat. Na ta način... ne. Dej, počasi si se vredno začela, razmišljaš, ko govoriš. Ja. Učila retoriko, pa si lahko. Če bo karkoli narobe, vi boste to rezali vse... Moraš še da. Dovolj. Pravljeno. Snemamo. Ja, to snemaj, to! Uprizorili smo tudi radijski igri na temo otrokovih pravic in ob tednu otroka. Vsako leto izvajamo anketo o medsebojnih odnosih v šoli in še. Ne, še malo, za zaključek malo. Zihar snema in potem mi bo rekla, si smo posneli. Vem jaz to. Ne, se bo.